Občina je razpisala dva oddelka predšolskih otrok prvega starostnega obdobja, predvsem za otroke, ki bodo z vključitvijo v vrtec dosegli starost 11 mesecev. Zunaj je več otrok, vendar so si v tem času starši že zagotovili nadomestno varstvo, morda dobili mesto v drugih vrtcih, tako da upamo, da bomo ta dva oddelka, da bo koncesionar, ki bo izbran, lahko napolnil ta dva oddelka. Na občini ta čas zaključujejo tudi razpis za izbiro izvajalca za gradnjo prizidka k vrtcu v Višnji Gori. Ker bo gradnja montažna, naj bi malčki vrata vrtca prestopili že v začetku novega leta. Ko pa dogradimo še ta vrtec v Višnji Gori, pa mislim, da kakšnih, saj za to letošnje leto ne bo težav z sprejemom otrok v vrtce. Sicer pa bodo nove vrtčevske prostore dobili tudi v Zagradcu z izgradnjo nove osnovne šole in vrtca.